Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, tokrat pa na kongresu na Klepetu gostimo gosta z avstrijske Koroške. Poznatega pravnika, odvetnika, tudi predsednika koroško-slovenskih pravnikov pri iniciativi Skupaj in pri Narodnem svetu koroških Slovencev tudi vključenega in dejavnega, to je gospod Rudi Volk. Lepo pozdravljeni, dobrodošli v našem pogovoru. Namen teh pogovorov, ki jih imamo v tem nizu Kongres na Klepetu, je tudi, da se morda spomnimo dogajanja, ki je bilo aktivno pred 30 leti, pa morda še kakšno leto več, ko se je pripravljalo na osamosvojitev Slovenije in ko se je ta dejansko zgodila. Kako se morda vi tega obdobja spomnite in kako ste bili morda vključeni v to dogajanje? Jaz sem bil takrat študent na Dunaju, oziroma ko je Slovenija postala samostojna, sem pravkar študij zaključil, to je praktično vse upadalo. Seveda ta leta pred samostojnostjo, na to se še zelo dobro spominjam, kako smo pač študenti zunaj spremljali vsa ta dogajanja, počasno odpiranje Slovenije, politične debate, to je bil izredno zanimiv čas. Slovenijo smo imeli nekaj časa za, najbolj zanimivo deželo na svetu, seveda se je nam zdelo. Smo imeli tudi priliko v klubu slovenskih študentk in študentov na Dunaju takrat imeti v gosteh razne akterje, ki so kasneje imeli pač pomembne funkcije v Sloveniji, pa ravno tudi v obdobju osamosvajanja. Se pravi, je bilo za nas izredno zanimivo live doživljanje zgodovine. Po eni strani, po drugi strani seveda kot študenti, da bi aktivno posegali te možnosti, nismo imeli. Bilo je sicer vedno spet kako povpraševanje, se lahko priskrbi ta ali ona literatura, se lahko priskrbi ta ali ona povezava. Vem še, da so me z avstrijske televizije pa radija takrat zmeraj spet klicarili, ker je očitno bilo veliko pomanjkanje ljudi, ki pač so vešči slovenščine in nemščine, da smo včasih kar v živo morali prevajati, če je kasnejši ministrski predsednik Peterle, na primer, karkoli izjavljal. Potem neposredni dogodki ob osamosvajanju, po eni strani seveda veliko veselje, veliko pričakovanje in potem pa v tistih prvih dneh napadov na Slovenije pa ena nema jeza, zakaj svet gleda in to sploh dopušča. Ste morda bili aktivni potem morda pri osveščanju oblasti na Dunaju ali pa morda k spodbujanju k temu, da so priznale Slovenijo? No, seveda smo bili vse slovenske strukture na Koroškem, smo pravzaprav, kolikor smo imeli možnosti vplivati, posod skušali vplivati, se pravi na avstrijske organe, na koroške organe, politikom, ki smo jih poznali, pri čemer seveda Avstrija je tako in tako bila naklonjena samostojnosti Slovenije, se pravi tukaj ni bilo treba Bog ve koga prepričevati, bolj je šlo za to, kako prepričati druge v Evropi, ki Slovenije niso tako dobro poznali in to še vem, da na primer vodilni nemški časnik Der Spiegel je imel dolgo časa izredno kritično mnenje, pa nekaj pisal o nekih norih nacionalistih, ki ne razumejo vrednote skupne države. Tu smo še kot študente tudi jim prav huda pisma pošiljali, kako to, da ne razumejo, kaj je tukaj razlika med enim diktatoričnim sistemom, ki ga skušajo nekateri ohranjati, in demokratično Slovenijo, ki se tukaj začne prebujati. Kako je na slovensko narodno skupnost na Koroškem vplivalo to, da je Slovenija postala samostojna država in čez nekaj let tudi članica EU? Kot sem že rekel, najprej je bila ena velika euforija, ker smo mislili, da bo pač vse postalo boljše, vse sanje se bodo uresničile, ker seveda nas, koroške Slovence, niso prej samo na Koroškem obravnavali ne preveč dobro, zaradi tega, ker smo Slovenci, ker niso marali slovenske manjšine, temveč tudi zaradi tega, ker so nas imeli za neko peto kolono Jugoslavije,
pa tudi če so naši ljudje hodili dnevno v cirkus, so jih imeli za komuniste, se pravi, ves ta negativni imidž, ki je bil povezan, s tem smo mi bili prepričani, da ta bo sedaj takoj odpadel. Slovenija je majhna, ljubka državica, ki noben se nima nobenega razloga, da bi se bal te Slovenije. Sloveniji bo uspelo pokazati pač vse najlepše lastnosti in to bo potem pozitivno seveda tudi za nas. Moram pa seveda tudi povedati, da vse je zmeraj tako, da ta prva evforija je seveda bila pretirana. Ta velika pričakovanja se kasneje niso v tej obliki uresničila, pričakovanja so bila prevelika. Slovenija ni mogla uresničiti vsega tega, kar smo sanjali o tem, da bo znala, ampak to zdaj ni krivda Slovenije, temveč to je pač realnost in sanje in to je pač iz vsakih sanj se človek enkrat zbudi. Kako se je pa morda spremenil odnos Avstrije, potem ko je Slovenija postala samostojna, Avstrije do manjšine, do narodne skupnosti? Tu je nekje dvolična zadeva, ker Avstrija seveda po eni strani pravi, da imajo sedaj boljši odnos do nas. Res je, da ima prebivalstvo boljši odnos, se pravi, ni več tistega deloma še kar odprtega nasprotovanja, ki je prej bilo, je več razumevanja, ampak tudi manj poznavanja po drugi strani, ker nismo več tako zanimivi, kot smo morda prej bili. Ampak dvoličen odnos pa rečem zato, ker razlika pa je vendarle, da Avstrija se je Jugoslavije v njenih pod navodnicami najboljših časih, se pravi še pred, da so potem izbruhnile te velike jugoslovanske krize, konec 80-ih let, bolj enostavno rečeno, dokler je še živel Tito, se je Avstrija, Jugoslavija tudi nekje bala. In je to nekaj veljalo, kar je Jugoslavija povedala v svetu. Seveda kasneje se je to spremenilo, ampak dokler je še živel Tito, je to bilo tako. In do Slovenije pa moram povedati, da ima Avstrija včasih nek paternalističen odnos. Se pravi, ja, Slovenija pač ta majhna in mi velika, dosti mogočnejša, čeprav tako mogočno je tudi ne, ampak Avstrija, mi bomo tem pač našim južnim in vzhodnim sosedom že povedali, kaj je Evropa in kako se je treba tukaj obnašati, kar ni zelo korektno in jaz mislim, da tudi Slovenija nima nobenega razloga, da se obnaša nekam ponižno napram Avstriji, ampak pogosto pa imamo občutek, da to dejansko pa dela. Iz neke stare, verjetno že stoletja stare navade, da ja, se pač napram Dunaju vede nekoliko preveč pohlevno. Se ta drža pohlevnosti kaže ves ta čas 30 let ali so kakšno obdobje, ko je bilo pa vendarle kaj bolj resnega, kaj bolj suverenega z naše slovenske strani? So seveda razlike med posameznimi politiki, niso vsi enaki, nikakor ne. So deloma tudi razlike med posameznimi vladami, ampak grosso modo pa je na koncu pač ta nek občutek pohlevnosti, ki pa ni na mestu. Slovenija bi morala bi po vsej pravici smela nastopati bistveno bolj samozavestno, saj je uspešna država in nima nobenega razloga, da se skriva. Ampak ja, Avstrija to nekje zna izkoristiti, ima pač stoletno tradicijo, ki je Sloveniji morda, ki je Slovenija pač nima. In seveda je tudi možno, da imamo samo mi ta občutek, da gre za naše vprašanja in da so morda kakšna druga vprašanja bolj pomembna, kjer se Slovenija obnaša drugače. Tega ne vem, tega ne znam oceniti. Pa mislim, da tudi nihče ne bo zameril, če tako odkrito povem, kaj mislim, ampak ta občutek včasih imamo. Vedno so nekako možnosti za izboljšave, za popraviti. Seveda, zato je pojem. Področje je tudi veliko, ne, v delovanju recimo Slovenske narodne skupnosti na Koroškem. Ali se vam zdi, da je recimo
šolstvo nekako na prvem mestu, kjer bi se pa dalo še veliko izboljšati, kjer je še veliko odprtega, nedorečenega, kjer nekako morda kakšne stvari stojijo, pa bi jih Avstrija kot država morala poboljšati, izboljšati, popraviti. Ja, stvari je dolga vrsta, ki bi jih morali izboljšati. Seveda za manjšino je zmeraj na prvem mestu šolstvo, pa izobraževanje, ker od tega, da se učimo našega jezika, da se ga naši otroci naučijo, da poznamo slovensko kulturo, od tega je pravzaprav narodna skupnost živi. Če bi izgubili to, potem nas ne bi bilo več kot slovenske manjšine. In ravno na šolskem področju pa je res, da imamo manjšinsko-šolski zakon, ki je v svojem jedru iz leta 1958, ki je pravzaprav zaspal vse reforme, ki so v zadnjih 60 letih seveda bile številne in ki se tudi še sedaj dogajajo pravzaprav vsako leto, le nas zmeraj spet izpustijo. Se pravi, jaz tu govorim o celotnem izobraževalnem sistemu, kjer nimamo zakona o dvojezičnih otroških vrtcih, kjer število prijav k dvojezičnem pouku upade na prestopu od 4. na 5. stopnjo, se pravi, pri nas je to prehod od ljudske šole v srednjo šolo za več kot polovico, kjer ni nobenega sistema dvojezičnega izobraževanja v poklicnih šolah in še bi lahko naštevali. In tu je dejansko tako, da imamo en velik zastoj, kjer imamo mi težavo, da smo med tem dejansko le še majhna manjšina in ne najdemo toliko posluha, kot bi bilo potrebno, da se ta tema uvrsti na dnevni red. Pač politike zmeraj je kakršnakoli tema, ki je bolj važna, sedaj v času pandemije pa že sploh. In seveda tukaj zmeraj spet upamo in prosimo za pomoč Slovenije, da se ta naša tema uvršča pač na dnevni red. Verjamemo, da se to tudi dogaja. Vendar, že spet doživljamo podobno zgodbo. Imamo trenutno v Avstriji po dolgem času en vladni program aktualne vlade z obširnim poglavjem o manjšinah, ker takega že 30 let ni bilo, smo zelo pohvalili in bili zelo optimistično, zdaj pa bo končno spet en korak naprej. Realnost pa je spet, da od tega programa z izjemo, da so nam finančne podpore povišali, kar je lepo, ampak v vsebinskih točkah pa se še čisto nič ni zgodilo in ta vlada pa se zna zgoditi, da ne bo več tako dolgo držala in potem je spet enkrat bila ena zamujena priložnost. Kakšne pozitivne signale pa recimo sporoča to doseganje nekih uspehov Slovencev na različnih položajih, recimo Olga Foglavar je v parlamentu na Dunaju, v Celovcu Slovenec, eden od podžupanov, Škof v Celovcu Slovenec, velik uspeh ne nazadnje kmetov na teh volitvah. So to pozitivni signali? Seveda so to pozitivni signali. Po eni strani to kaže, da ko so nam vedno spet pravili, integracija mora biti na prvem mestu, prosim, koliko pa se naj še integriramo. Boljših dokazov za to, da smo zelo uspešno se integrirali v avstrijsko družbo, sploh ne more biti, pa če ste že naštevali vse te uspehe, lahko gremo še naprej. Direktor Dunajskega Burgteatra je Slovenc, celo Peter Handke, Nobelov nagrajenec za literaturo, sam o sebi reče, da je Slovenc, pa tudi v svojem zahvalnem govoru ob prejemu Nobelove nagrade je spregovoril slovensko, par stavkov vse. In še bi lahko naštevali, se pravi, mi smo uspešni po eni strani, kar je seveda čisto nova situacija, pravzaprav iz prej kmečkega naroda, ki je dejansko v socialnem prestižu bil dosti pod večinskim narodom, smo danes, moramo odkrito povedati, postali neke vrste elitna druščina, kar pa po drugi strani ni samo pozitivno, ker dejansko smo koroški Slovenci ostali samo tisti
ki si lahko to privoščimo in ki smo dovolj izobraženi za to. Vseh ostalih pa je žal zmanjkalo. In jaz sem enkrat že uporabil to formulacijo, ti naši lepi uspehi v zadnjih letih, pač uspehi posameznikov, ni naša zasluga, temveč vsak, ki mi je nekaj uspelo, je to sam si zaslužil, bi lahko tudi bili neke vrste labodji spev. Bomo videli, kako dolgo še traja, ampak po drugi strani pa to tudi kaže, da če mi z našimi omejenimi sredstvi, ki jih imamo, dosegamo take uspehe, kaj bi šele bilo možno, če bi imeli dejansko urejene zadeve. Bomo zdaj na tej točki morda zaključila in morda čez nekaj časa pogledala, kako se je razvilo vse skupaj. Rudi Volk, najlepša hvala za vaš današnji obisk na klepetu na kongresu. Hvala za poslušanje. Tudi vam, drage gledalke, dragi gledalci, hvala za pozornost. Z nami je bil gost z avstrijske Koroške, odvetnik Rudi Volk. Tudi naslednjič vabljeni k ogledu in k poslušanju klepeta na kongresu.